A ste ready na 40 minut intenzivne vadbe z mano? Odlično, ker skupaj zmoremo. Za vas sem pripravil 40 vaj, ki bodo z rednimi ponovitvami izklesale vaše telo. Vsako vajo bomo izvajali v intervalih, vmes si vzemite tudi dovolj počitka, potem pa, ko boste spet pripravljeni, gremo naprej do konca. Smo zmenjeni? Kaj začnimo? Ledveni del hrbtenice pritisnemo v tla, glavo pa malenkost dvignemo. Med ledvenim delom in tlemi ne sme biti praznega prostora. Pri zaveslaju zmerno navzven raztegujemo elastiko, komolci pa potujejo ob telesu. Začutiti moramo predel med lopaticami. Za lažjo stabilizacijo se z rokami upremo v tla. Skoncentriramo se na zadnjične mišice in mišice zadnjega dela stegna. Za čim boljšo aktivacijo mišic stopali močno pritisnemo žogo v tla. Drža je vzravnana, pri zaveslaju naj bo fokus na aktivaciji hrbtnih mišic. To dosežemo tako, da skušamo stisniti lopatice. Poskoki naj bodo dinamični in povezani. Pri počepu kolena potisnemo nekoliko navzven v smeri stopal. We'll be right back.
Vajo izvajamo počasi in kontrolirano. Ne zamahujemo. Popogib trupa naj ima tako amplitudo, kot jo omogoča moč trebušnih mišic in gibljivost. Težo imamo na prvi nogi, hrbet naj bo poravnan in nagnjen nekoliko naprej. Za lažje ohranjanje ravnotežja naj bo pogled usmerjen naprej. Komolce imamo rahlo pokrčene in zapestja iztegnjena v podaljšku podlahti. Za boljšo stabilizacijo zavestno stisnemo mišice trupa. Pazimo, da smo v trupu poravnani in tako večino bremena prenesemo v ramenski obroč. Vkolikor imate dovolj moči, lahko vajo izvajate v opori na stopalih. Roke popolnoma iztegnemo in močno upremo v tla. Pazimo, da boke ohranjamo v nizkem položaju. Vkolikor je vaja za vas nova, naj bo amplituda majhna.
Pazimo, da imamo trup zravnan in glavo v podaljšku trupa. Boki nam ne smejo pasti nazaj. Če je vaja morda prezahtevna, pa jo lahko izvedete statično, torej samo zadržujete zgornji položaj. Pri izpadnem koraku je težišče na prvi nogi in se ne odrivamo zadnjo nogo. Pazimo, da je stopalo pri počepu ves čas v stiku s podlago. Vajo lahko dodatno obremenimo s kettlebelli ali utežmi. Medenica naj bo vzporedna s podlago. Če je pretežko, vajo naredite sorožno. Boke poskušamo ves čas ohranjati čim niže, kolikor nam moč in gibljivost dopuščata. Pazimo, da imamo medenico čim bolj fiksirano in trup iztegnjen.
Vajo izvajamo kontrolirano in ne zamahujemo. Skoncentriramo se na mišice trupa in ledveni del pritiskamo proti tlem. Naj bo vzravnan, pazimo, da so trebušne in zadnjične mišice stisnjene. Pri potisku navzgor glavo potisnemo rahlo naprej. To je vaja za hrbtne mišice. Za veslaj pričnemo s pritegom rame nazaj in navzdol, šele na to pokrčimo komolec. Tako bomo dosegli primerno aktivacijo željenih mišic. Pri tej vaji čutimo močno aktivacijo zadnjega dela nadlahti. Pazimo, da nam komolci ne uhajajo navzven. Poskoki naj bodo dinamični in povezani. Pri počepu kolena potisnemo nekoliko navzven v smeri stopal. Globina počepa je v veliki meri odvisna od gibljivosti. I don't know how much more of this I can take.
Tako, prvi krog 10 vaj smo naredili, sedaj pa vse vaje ponovimo še enkrat v malenko skrajšanem časovnem intervalu. Ker vajo že poznamo, jo lahko izvajamo v malenko hitrejšem tempu, seveda, če nam noge to dopuščajo. Zadnje stegenske mišice so veliko bolj nežne od prednjih, zato v drugem krogu svetujem vsem, ki s to vajo še niste čisto domači, da vajo izvedete sonožno. Za lažjo izvedbo stopala obrnite nekoliko navzven. Če damo roke za glavo, kar je nekoliko odvisno od gibljivosti, pa še močneje aktiviramo mišice v spodnjem delu hrbta. Poskusimo nekoliko pospešiti tempo, vendar ne za ceno izvedbe. Trup
imamo že precej utrujen. Če ne gre, lahko goleno pokrčite. Naj bo vzravnan, pazimo, da so trebušne in zadnjične mišice stisnjene. Pri potisku navzgor glavo potisnemo rahlo naprej. Ponavljam, to je vaja za hrbet in ne za roke. Zavesljaj naj poteka polkrožno nazaj. Ponovno iztek komolca za močne in oblikovane roke. Še zadnja vaja iz tega sklopa ni lahko, ampak zmoremo. We'll be right back.
skušamo aktivirati stranske mišice trupa. Pazimo, da ne rotiramo trupa prek vzdolžne osi. Poskoki naj bodo dinamični in v amplitudi, ki jo zmorete. Rotacija naj prihaja iz bokov, roke pa naj bodo v pomoč pri ohranjanju dinamike. Roke in noge so tu le orodje s ciljem čim večje aktivacije trebušnih mišic. Zato vajo izvajamo počasi in brez zamahovanja. Ves čas vaje ledveni del potiskamo proti tlem. Roke lahko pomagajo pri ohranjanju dinamike. Poskušamo ohranjati dinamiko med globokim počepom in poskokom. Pri deski ali plenku je ključna aktivacija vseh mišic trupa. Popa plečemo nazaj proti hrbtenici in pazimo, da nam ledveni del ne popusti.
Poskoki naj bodo dinamični in v amplitudi, ki jo zmorete. Rotacija naj prihaja iz bokov, roke pa naj bodo pomoč pri ohranjanju dinamike. Opora na podlahti naj bo aktivna. Za ohranjanje položaja stisnemo zadnico in mišice trupa. Pazimo, da je trup zravnan, glava v podaljšku trupa in da boki ne padejo dol. Pri počepu naj bo celotno stopalo v stiku s podlago, kolena pa potisnemo navzven. Pri vaji ne hitimo. Raje se skoncentriramo na mišice trupa. Medenico poskušajmo ves čas obdržati čim bolj pri miru. Some kind of astronaut. Cause I'm shooting for the moon tonight. And I got a feeling I'm gonna crash some stupid party. Tear the ceiling down in front of everybody. If someone's pouring up a drink, I'm calling shoddy. Poskoki naj bodo dinamični in v amplitudi, ki jo zmorete. Rotacija naj prihaja iz bokov, roke pa naj bodo pomoč pri ohranjanju dinamike. Oh,
Odlično, uspelo nam je. Večkrat, ko bomo tele vaje skupaj ponovili, lažje bo. Zato pa se subscribeajte na naš kanal in tele vaje skupaj z nami redno izvajajte. Najboljš dokar vsak dan. Ampak nad skrbet, danes smo se tako potrudili, da imamo za jutri planirano krajšo 10-minutno vadbo, ki jo lahko najdete tukaj. Da pa se bomo na jutrišnjo vajo še bolj pripravili, pa se gremo na hitro še raztegant. Se vidimo jutri, imamo to!